ustvarili. Najlepše hvala in sedaj poslanka Jordan, 2 minuti. Hvala lepa. Spoštovani, najprej želim pozdraviti dobro prakso Evropske unije, ker že vrsto let pripravlja okoljske akcijske programe. Kajti na ta način povemo, kako se bodo posodabljali okoljski standardi. To pa morajo vedeti tako nacionalne kot regionalne oblasti. Pomembno je tudi za investitorje v gospodarstvu. Želela bi samo to, da bi premislili, da bi mogoče naslednjič ta akcijski program sprejemali nekoliko prej, ne tik pred tem, ko bo že začel veljati. Dobro bi bilo tudi razmisliti, da bi bil nekoliko daljši. Sicer se zavedam kratke življenjske dobe politikov in da če bi bil ta program zelo dolgi, bi postegali v pristojnosti tistih politikov, ki bodo šele izvoljeni. Vendar pa po drugi strani pa vem tudi, da recimo, ko se v energetiki odločajo o odločitvah, so te odločitve segajo v prihodnost tudi več desetletij. Poleg tega menim tudi, da danes problem v Uniji ni slaba zakonodaja ali nizki okoljski standardi. Mislim, da najbolj šepamo pri pravočasnem in enotnem izvajanju politik. Zato resnično pozdravljam namero komisije, da bo horizontalno na vseh področjih okoljskega programa poskrbela za boljše izvajanje že sprejetih zavez. To se mi zdi bistveno. Zdaj pa naj povem tisto, kar sem povedala, že ko smo obravnavali resolucijo za COP19, sem namreč za ambiciozno, a uravnoteženo ukrepanje Unije na področju podnebnih sprememb. Uravnoteženo pomeni upoštevanje vseh vidikov trajnostnega razvoja, tako okolja kot gospodarstva in socialnih vidikov. In ti so odvisni tudi od globalnih razmer. Zato lahko svoje okoljske standarde še dodatno dvignemo le, če bodo nam primerljive države ukrepale podobno. Sem tudi proti temu, da se z okoljskim programom sprejema odločitve, ki morajo biti obravnavane in sprejete v okviru sektorskih politik. Sem za to, da se v 7. okoljskem programu opredelimo do zavezujočega cilja za znižanje izpustov toplogrednih plinov. Ne strinjam pa se s tem, da posegamo v energetsko politiko in zahtevamo zavezujoče cilje za obnovljive vire energije in energetsko učinkovitost v tem dokumentu. In vesela sem, da v kompromisnem besedilu ni teh zavez in da naši pogajalci niso podlegli lobistom posameznih industrijskih panog in zato tudi čestitam gospodu Franku in pogajalcem za opravljeno delo. Grazie, non vedo... Hvala lepa. Poslanca Dančila ne vidim v dvorani in zato dajem besedo kolegu Fernandežu za 2 minuti.